Mestna občina Ljubljana, Maja pri telefonu, prosim. Ja, lepo zdrav, gospa. Jaz bi pred govoril s gospodom županom Jankovičem, če je možno. Ja, najprej se morate predstaviti. Gospod župan je zelo zaseden, trenutno na sestanku. Gospa, Damjan Murko na tej strani. A ja, vi ste Danek. Kako ste, povejte mi, skoraj poslušam vaše pesmi. Ja, mi je žal za vas. Dajte mi vi lepo župana, prosim. Z veseljem. Vežem, evo. Lepo zdrav, gospod Janković, Damjan Murko na tej strani. Mene pa zanima, če imate še mogoče kakšno luknico za silvestrovski program na trgu. Jaz bi mogoče zapel par svojih pesmic, pa me zanima, če je še kakšna možnost. Ne, sem kar jaz, osebno iz mesa in krvi. Ja, kar povejte, gospod. Ja, prav tajca, da nimamo več budžeta za tebe, brez bodo stroškov s tebi razkožili, maskami, varikirami, kar smo mogli dobaviti zaradi vladnih ukrepov in letos bo za silvestrovo pela Daniela, ne, tako da žal. Joj, pa ta Daniela, res ne bi bila vsej ene luknice za me? Hvala lepa, nima več časa, uživaj, hvala lepa, da si čau.